Po legendi naj bi konec prvega tisočletja našega štetja neki pastir v etiopskem višavju opazil, da so njegove ovce zelo živahne in budne tudi po noči. Ugotovil je, da se tako vedejo, kadar osmukajo grm z rdečimi plodovi. Semena teh plodov so ljudje najprej žvečili, nato pa začeli iz njih kuhati pijačo. Med prvimi so jo uživali muslimanski mistiki, zelo hitro pa se je razširila po vsem arabskem in širšem muslimanskem svetu. Koran je namreč ni prepovedoval tako kot alkohol. Postala je spremljevalec družbenega in družabnega dogajanja. Surovino za to pijačo so v večjih količinah v zahodno Evropo med prvimi pripeljali Benečani, že prej pa so jo Turki prinesli tudi na Balkanski polotok. Monopol nad nasadi grmov in trgovino semeni so sicer še naprej imeli Arabci, vse dokler niso Nizozemci in Francozi sadik odnesli v svoje kolonije na Daljnem vzhodu in v Južni Ameriki. Tako je kava počasi postala nepogrešljiv napitek po vsem svetu.